Poglejmo si zdaj razcep na prav faktorje za eno malo večje naravno število. Zapisan imamo 3690. No in ker je mesto enic ničla, je to znak, da lahko delimo z 2 oziroma z našim prvim praštevilom. Če 3690 delimo z 2, dobimo 1845. No in zadnja števka, oziroma mesto enic je 5, kar je znak, da lahko delimo s 5, ampak dajmo se vprašati najprej, ali lahko delimo s 3. Se pravi, 1 plus 8 je 9, plus 9 je 18. In 18 je delivo s 3, zato dajmo deliti s 3. To moramo biti vedno pozorni, da se ne zmotimo, oziroma da ne spustimo praštevila. No in 1845 deljeno s 3 je pa 615. In zdaj spet, na mesto enic je petka, kar pomeni, da bi lahko delili s 5, ampak vprašimo se, a se da še s 3 deliti. Dajmo se šteti števke, 6 plus 1 je 7, pa 5 je 12. No in 12 se tudi da deliti s 3, kar pomeni, da se tudi 615 da deliti s 3. No in 615 deljeno s 3 je 205. A se da zdaj deliti s 3? Zdaj se pa več ne da. 2 plus nič plus 5 je 7, kar pomeni, da bomo kar s 5 delili. No, 205 deljeno s 5 je 41. In za vprašanje, 41. Ali je 41 zdaj praštevilo? In moramo zdaj deliti z 41 in odgovor je da. Moramo deliti z 41. 41 deljeno z 41 je pa 1. Kar pomeni, da smo prišli do konca naše prafaktorizacije. Tako da zapišemo, da 3690 lahko zapišemo s praštevili na naslednji način. Imamo dvojko, potem pa krat 3 na kvadrat, krat 5, krat 41.